Hejo, danes bomo govorili o zelo aktualni temi in sicer o turističnih bonih. Zvedeli boste čisto vse, kar rabite vedeti, se pravi o koronabonih oziroma turističnih vaučerjih. Če pa ostanete do konca videa, so pa pripravila za vas eno tako zelo luškano poletno nagradno igro, tako da splača se ostati. Dobrodošli nazaj na najnem kanalu. Tisti, ki naj jo še ne poznate, sva Ponč pa Sonč. Ja, kar precej cajta zale sva bila odsotna. In v bistvu v ta zadnjem videu smo ostali glih pri temu, da sem moral začeti učiti za strokovni spit, ampak lahko z veseljem rečem, da ga imamo. Evo, malo ga ima. Jej! V glavnem, tako da, od takrat se je v bistvu se nič ni dogajalo, čeprav se je precej dogajalo. Se pravi, kakor vemo, začeli so se sproščati ukrepi in s tem tudi v bistvu vsa druženja. Praznujemo v bistvu rojstne dneve še za, ne vem, jaz imam občutek, pol leta nazaj. Jaz recimo, ki imam pač marca, sem jih zelo praznoval. In vse ostalo, tako da trenutni slogan življenja je hashtag preveč stvari, premalo vikendov. Ampak Alex, mi nismo zato tukaj, da bomo govorili o tvojih izpitih, pa o tvojem rojstnem dnevu, nažalost, oprosti. Ampak govorili bomo o eni zelo aktualni temi turističnih bonih. Ja, poletje je v bistvu tik pred vrati, oziroma smo že v poletju in ta prvi vikend koriščenja je v bistvu že bil aktiven. Ker se nam zdi, da je precej takih medvan, ki glih ne sledi vsak dan novicam, pa ki se itak skozi zmišljuje, kako in kaj, so rekla, da bo naredila video nekih, ne vem, 10-20, sploh ne vem, v glavnem, neke take splošne informacije o teh turističnih bonih, najpogostejše vprašanje, take stvari glih tok, da če ne veste, zakaj se gre, da boste zvedeli od tega, do kdaj jih morate pokoristiti, kako jih, sama procedura, kako gre, skratka, te osnovne informacije vam bova servirala takole na plan. Če iščete odgovor na neko zelo specifično vprašanje, se bo midva potrudila in spodaj v opis tudi napisala vsa vprašanja in zraven dodala točne čase, pač, kjer odgovarjava na tisto vprašanje. Tako da v bistvu res najdete vprašanje, ki vas zanima, kliknete na uno urca, ki bo zraven, pa vas bo odpeljal na del videa, kjer razloživa oziroma odgovoriva na to vprašanje. Kdo je sploh upravičen do turističnih bonov? Bone smo prejeli vsi državljani Republike Slovenije, ki smo imeli na, se pravi, 13. marc stalno prebivališče v Sloveniji. Osebe, ki bojo do konca letošnjega leta dopolnile 18 let, prejmajo 50 evrov. Vsi tisti, ki pa smo polnoletni, prejmemo pa 200 evrov. Jej! Zdaj, če ste mislili, da boste bon dobili tako fizično, po pošti, ste se majčkano šteli. V bistvu stvar je vezana na vašo davčno številko, ampak v samem procesu, kako izkoristiti bon, bova povedala majčkano kasneje. Vaučerje lahko izkoristite za nočitev ali nočitev zajtrko. Za vse ostale storitve pa boste morali pri ponudniku dodatno doplačati. Voucher pa lahko koriste praktično skoraj povsod v Sloveniji. Zdaj, tukaj je v bistvu bolj bistvenega pomena to, da se vi prej pozanimate, ali sam ponudnik lahko oziroma je upravičen do sprejemanja bonov. Ampak čist tako za ideje, se pravi, to je velja za apartmaje, hotele, avtokampe, tabore. Planinske koče. Ja, mislim, izbira je res pestra. Ena zelo fajn stvar je ta, da je bon deljiv, se pravi, ga lahko naučite pri več različnih ponudnikih. In če smo glih pač pri temu vnaučevanju, se pravi, kako gre dejansko sam potek. Se pravi, prva stvar je, izberete destinacijo, druga stvar je, pridete tja, temu receptorju poveste, da želite vnaučati bon, zdaj, spet le ponavljam, pozanimite se prej, da oni bone sprejemajo. Morate vsa bo seveda imeti nek oseben dokument, na podlagi katerega tudi poj sam receptor preveri vaše stanje bona, koliko imate še zneska in te stvari. Dal vam bo en list, se pravi nek obrazac, ki ga izpolnite in vse to skupaj v bistvu sami ponudniki potem pošljajo Fursu in oni poj vse zrihtajo. Tako da stvar je v bistvu zelo enostavna, vam praktično ni treba nič narediti. Vse, kar morate je, pozanimati se, sabo imeti oseben dokument pa izpolniti obrazac. Seveda pa so tudi določene posebnosti.
Veliko se pojavlja vprašanje, kaj storiti, če hočeš na primer otroka poslati z babico ali pa z nekim športnim klubom na neko letovanje. Pa bi rad pač ta bon tam pokoristil za otroka. To sploh ni problem, izpolniti morate samo en poseben obrazec, ki ga najdete na spletni strani od kursa. To izpolnite, tam podpišete, da otroku pač, da ne ta tretja oseba izkoristnega v bon in to je to. Ta oseba vzame bon sabo, na primer babi, in ga da tam ponudniku. In sami boni niso unovčljivi samo po let, ampak jih je možno unovčiti do konca letošnjega leta. Torej, zadnja možna unovčitev je iz 30. na 31. december. Zdaj poraja se vprašanje, kjer mu je sloh ta bon sploh podari. Zdaj, bone med sabo si lahko podarjajo, se pravi, zakonski in zunajzakonski partneri, potem istospolni partneri, se pravi, če so v zvezi, potem otroci oziroma med otroci in njihovimi zakonitimi zastopniki, ter zadnja, tam je najbolj, lahko se podarja med sorodniki v ravni vrsti do drugega kolena. Karkoli že to pač pomeni? Ja, kaj pa to pomeni, sin? Bon lahko podarijo stari starši, starši, otroci, otroci zakonca ali zunaj zakonskega partnerja in vnuki. Oziroma, po domače, babica lahko do največ svojega vnuka prenese bon in obratno, edina posebnost vmes je, da lahko podariš tudi otroku svojega partnerja pač ta bon. To je vse. Boni se torej ne prenašajo med brati, bratranci, strici, sosedi, sodelavci, prijatelji in podobno. Vprašati se morate, a so v sorodu, pa če sva v linearnem odnosu dve generacije med sabo, to je to. Bona ne morate razdeliti med več svojih otrok, torej kot starš ne morate del bona podariti pač enemu otroku in del drugemu otroku, in pa hkrati tudi ne smete porabiti del bona in ga del pač tudi podariti. Skratka, bon je mogoče podariti izključno eni osebi in izključno v celoti. Bon enostavno prenesete s podpisom obrazca, ki si ga sprintate dol iz kursove strani. Ponudniki se lahko odločijo, da bonov turističnih ne bojo sprejemali, hkrati pa se lahko odločijo tudi, da jih bojo sprejemali samo v nekem določenem časovnem obdobju. Tako da še enkrat poudarjava, da se res pozanimate, a ponudniki sprejemajo bone in če jih v vašem želenem terminu tudi res sprejemajo. Potem je pa tle še vprašanje, kaj pa je s temi platformami, kakor so Airbnb in Booking, pač ali lahko bom prek njih nekak unovčen. Ja pa ne, v bistvu gre se za to, da vi rezervacijo prek Bookinga normalno naredite, ampak potem tam vključite možnost, da boste plačali nastanitev pri samem ponudniku, torej Bookingu ne plačate nič. In ko prijete do ponudnika, je pa potem protokol isti, pač poveste mu, prek Bookinga smo tukaj, plačali bomo, ne vem, zgotovino, ampak, ne vem, del ali pa v celoti, odvisen koliko je pač znesek, bomo pa koristili naš bon. Torej, še enkrat ponavljam, če ste vi že prek Bookinga plačali vse, potem vam bon tam nič več ne koristi, ker ste že plačali in bona vam tam ne bojo vzeli pa vrnali denar ali karkoli ne. Bom morate izkoristiti pri samem ponudniku, ne preko platforme. Pa še čisto en tak lifehack, če ne veste točen, kje bi našli ponudnika za namestitev, lahko greste seveda na Booking, tam najdete nek hotel, apartma, kjer želite prespati, in če v bistvu ta hotel nima možnosti plačila pri samem ponudniku, potem najdete direkten kontakt od tega hotela oziroma ponudnika, se pravi neko spletno stran, telefonsko številko, e-mail, kukarkol, in probite direktno stopiti v kontakt s samim ponudnikom. Vprašajte ga, če ponuja pač same turistične bone in potem naredite rezervacijo direktno pri njemu. Ko pa je z gorskimi kočami? Med vami je po moje predvsem nekih entuzijastičnih planincev, pa ni zdaj tlele samo gorske koče na splošno, se pravi, kaj se zgodi, če ponudnik nima dostopa do interneta, da bi ta vaš bon direktno oddal fursu. Kaj se zgodi? To se pravi, sploh ni problema, vi greste lahko neko planinsko kočo, tam v bistvu rezervirate, prenočite in v bistvu na koncu boste morali celoten znesek plačati samemu ponudniku. Ponudnik vam bo izdal potrdilo, kjer bo pač napisan znesek in vse, kaj ste pač vi koristili. Na to pa vas mora pač ponudnik parjaviti na fursu, da ste pač vi tam bili in da ste ta bon izkoristili. In vi morate v 30 dneh dobiti na svoj TRR nazaj, se pravi ta znesek.
in tisto potrdilo, ki ga dobite pri samem ponudniku, recimo zdaj, ko govorimo o glihogorskih kočah, vam je pač sam kot nek garant. Se pravi, če vi v 30 dneh ne dobite tega denarja, nakazan ga nazaj, da se imate poj s čim pritožiti na ustrezne inštitucije. Kaj pa hipotetičen primer, da gremo mi s prijatelji nekam ven in zdaj jaz hočem svoj bon pokoristiti in z njemu nastaniti več svojih prijateljev. A je to možen? To je tudi možen, edin pogoj je, da tist, ki je dal bon, da je pač tudi prisoten na dan nočitve v prenočišču. In še eno zanimivo vprašanje, ali lahko plačam nastanitev rezervirano prek turistične agencije? O vsem tem se pozanimite pri sami turistični agenciji, vendar večinoma je to mogoče. Bistvo je samo, da se prav agenciji plačate celoten aranžma brez nastanitve, samo nastanitev pa plačate potem pri ponudniku v nekem hotelu, apartmaju. In ljudje božji, prosim, izkoriste bone do konca leta, se pravi do 31. decembra, ker potem bon propade. Ga ni več, se izbriše, je šel v oblak. In tudi kasneje ne morete zanga zahtevati nazaj denarja. Tako da, pojte potovat! Pa Sloveniji! No, če bi pa vse glih radi kakšen tak nasvet mogoče kam kaj iti zdaj s temi boni, midva se nekako gruntala, ne vem, ena opcija je kakšno kolesarjenje tam po Goričkem gor, kakšna turistična kmetija ima kakšne fajn stvari, poj kaj še. Je, lahko greste polet komot na morje, lahko greste ob kakšen jezer, Blejski, Bohinjski ali pa kakšen drug. Ja, potem, ne vem, na jesen se bojo kakšne trgatve začele, lahko izkoriščate spet oke v kakšni ali turistični kmetiji, kakšen tako apartma, pa se udeležite potem kakšne trgatve, delane mošta, vina, takih stvari. Seveda lahko greste decembra tudi smučati in tam najamete kakšno kočo za prespat. Logi ste pa vedno v kakšen del Slovenije, ki ima do zanimivih delov za pogledati, pa ne bojo to muzeji, naravne znamenitosti, nekaj podobno, da so tudi midva pred kratkom šla, bo mogoče tle nekje. Skratka, si tam najdete neko namestitev, da vam je izhodiščna točka, pa malo hotel in podesno, a ne? Lahko greste pa seveda tudi v terme. Terme. Ali pa toplice. Si nekdaj gre v terme. Sena, ne? Preden se pa poslovimo, sva pa midva na začetku videa še eno nagradno igrico obljubila. Tako da, šefica, povej, zakaj se gre? Mogoče ste že kaj opazili med videom, sva imela klele ene izdelke. In sicer Schwarzkopf Professional nama je dal, da vam podariva tole lušno potovalno torbo, oziroma potovalni set. Vesela, da sva dobila točen ta set, ki sem ga jaz lansko leto prvič testirala, ko sva bila en mesec v Mehiki. To so zelo luškani izdelki, ki so zelo primerni za zdaj v poletnem času, namreč zaščitijo vaše lase pred škodljivim vplivom sončnih žarkov, vsebujejo razne UVA, UVB filtre, tako da odlična stvar ravno za zdaj polet, poleg tega so pa zelo lepi in pa ful lepo dišijo. Če boste sodelovali v nagradni igri, lahko prejmete tale odličen set, se prav tole torbico, taka zelo lušna retro je. Potem pa v torbici se nahaja šampon za lase, za zaščito proti soncu. Potem se v setu nahaja maska za lase, ki zelo dobro neguje in obnavlja vaše lase, da imate lepe, sijoče, gladke. In pa še takle sprejček, ki je v bistvu kot neka sončna krema za lase, se prav zelo zaščit. Našpricate na lase in imate zaščitene, se prav to je za uporabo na sami plaži. Ja, fantje, vem, tale igra je predvsem namenjena ženskam, glede na to, kako so fajn roza barve, a ne. Ampak lahko jih komot uporabljajo tudi moški, sej, vi si morate lih tako zaščititi lase predvsem. Ma jaz ne rabim, to mi moški ne rabim. Skratka, ja, jaz sicer tudi za moške, se bom jaz potrudil naslednjič, da bom jaz šef, pa bom mogoče kaj bolj za naš spol pripravil. Ampak pojmo pa sami nagradni igri. Torej, Cindy, kaj mora narediti, da dobijo tale fenomenalen, fotogeničen set? Ustavi sliko, odune, fotke na plaži.
V nagradni igri za tale čudovit setek sodelujete tako, da najprej subscribite oziroma sledite najmu YouTube kanalu, nato pa skočite na najno Instagram stran Punčsunč, tam kliknite follow oziroma sledi in pa najte slikco od nagradne igre, kjer so gor tele izdelkci. In spodaj v komentarju povabite tri prijatelje, da tudi oni sodelujejo v sami nagradni igri. Časa za sodelovanje imate do nedelje 5. julija. Na tist dan bova namreč na najnem Instagram profilu razglasila srečno izžrebano osebo. Ja, noč, še enkrat hvala Schwarzkopf Professional, da so nam omogočali tole lušno nagradno igrico, tako da tudi z vami lahko malo sreče deliva, če temu tako rečemo. In nič, zdaj pa običajne stvari, subscribejte, lajkajte, pokomentirajte kaj spodi, če vam je bilo všeč, če je bil video koristen, kakršnakoli informacija je vedno dobrodošla, radi se imajte in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau! Čau, čau. Pa ne bom se ponavljal. Bon izkoriste do 31. decembra, če ne vam bo propadl. Čau, čau.